Božični kotiček z Dijano na Temi Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Ste pripravljeni na nove dogodivščine? Ste? Jaz tudi. Sanje v dolini Mili je naslov pravljice, ki vam jo preberem danes. Napnite ušeska. Začeli bomo. Nekega dne so se v dolini Mili pojavili popolni stroji. Stroji so izdelovali najrazličnejše stvari in vse je bilo popolno. Spanje, počitnice, prijatelji in celo nasmehi. Zato ni imelo nobenega smisla, da bi prebivalci doline Mili v zvezdne utrinke pošiljali svoje želje. Tako so počasi, drug za drugim, pozabili nanje. Pozabili pa niso samo na svoje želje, ampak tudi na stare mline na veter in na veter, ki jih je obračal. Zato je nekega dne veter odšel in se ni vrnil nikoli več. In od takrat naprej niti najmanjša sapica ni več zapihala v dolini Mili. Vendar pa so v neki zakotni vasici še obstajale skrite sanje. Vas, v kateri nihče ne sanja, je zagotovo najbolj žalostna vas, kar jih obstaja, je menila Ana, ki je bila v vasici Šivilja. Odkar so popolni stroji skrbeli za vse, Ana ni več šivala novih oblačil, ampak je samo še popravljala stara. Vendar pa si je vsakič, ko je ziglo prebodla tkanino, predstavljala, kako veze morske čipke, zvezdnate morske gumbe ali penaste morske jakne. Ob večerih, ko se je na nebu prikazala luna, so popolni stroji prebivalcem doline poslali spanec. Le Ana je bedela. Tako je neke noči zunaj zagledala nenavadno postavo. Videti je bila kot velikanski človek-ptica. Kaj pa delaš tukaj? Ga je vprašala Ana. Rad bi plesal z oblaki. Rad bi videl, kako se obrača svet. Rad bi letel, je odgovoril velikan. Letel? Se je začudila Ana. Ja, letel. Vsak dan poskušam izdelati krila, ki bi me ponesla k oblakom. Ana se je nasmehnila. Tudi jaz verjamem v svoje sanje. Sešila ti bom obleko, da boš lahko letel. Naslednjega dne se je Ana vneto lotila dela. Spet in spet je prebirala svoje šiviljske priročnike in poskušala vse mogoče. Toda prav nič ni delovalo. Kako lahko narediš velikanska krila, kot bi bila iz perja, se je spraševala. Potem pa se je nekega dne končno spomnila. Regrata v vrt. Preden so se pojavili popolni stroji, so vsi prebivalci doline zahajali tja, da bi se jim izpolnile želje. Takrat je pihal tudi veter. Ana je vedela, da mora tja. Tako je pohitela v regratov vrt in utrgala regrat. Tesno je zaprla oči in izrekla željo. Rada bi se šila obleko za letenje. Potem je pihnila v regratovo lučko. Lahen vetrič je rožnato obarval lica in jo nežno pobožal po laseh. Potem je zapihal še močneje. S svojimi vetrnimi rokami je ujel regratovo seme in ga ponesel daleč, prav na vrh gora.
In med tem, ko se je podil med skalnimi razpokami, se je mednje ujelo nekaj njegovih las. Ana je vedela, da bo z njimi lahko sešila obleko, s katero bo njen prijatelj poletel. Neskončne niti so se odvijale iz lasnega klopčiča, ko je Ana zvečer, vse dokler se niso njene utrujene veke zaprle, šivala obleko, o kateri je tako dolgo sanjala. Zjutraj je prebivalce doline Mili prebudil gromozanski hrup. Slišati je bilo, kot da se nekdo prebuja iz stoletnega spanca. Toda v resnici so mlini na veter le pretegovali svoje roke. Veter je po vaseh in ulicah raznašal že pozabljene želje prebivalcev doline Mili. Rad bi potoval okrog sveta, rad bi odkril zaklad, je bilo vse povsod slišati njihove želje. Prebivalci doline so odprli svoja okna in pomladni vetrič je napolnil njihova srca. In drug za drugim so se odločili, da bodo izklopili svoje popolne stroje. Veter je smuknil tudi skozi Anino okno. Nalahno je zdrsnil v obleko za letenje, ki jo je Ana ravno dokončala. Kot najdragocenejše darilo jo je ponesel k človeku ptici. Vas, kjer njeni prebivalci verjamejo v svoje sanje, je zagotovo najsrečnejša vas, kar jih obstaja, si je rekla Ana, ko je opazovala velikansko ptico, ki je preletavala nebo nad dolino Mili. Le o čem sanjate vi, se sprašujem. Bi morda tudi kdo izmed vas rad letel? Kaj pa, če danes skupaj zapremo oči in se podamo na potep v dolino Mili? Morda se pa tudi nam uresničijo skrite želje. Kdo ve? No, kar hitro zaprite oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes vam preberem tole z naslovom Eko papirko. Napnite ušesa in ji prisluhnite. Pravkar izdelanega papirka so postavili pred vhod v tovarno. Vanj so metali vse vrste papirja, od navadnega do časopisnega in ovojnega. Čeprav je stal na prepihu, se ni pritoževal. Kajti razen tega, da se je zabaval ob prebiranju starih novic, drugega dela ni imel. Pravzaprav se je kar malce dolgočasil. Vse dokler v tovarno ni pripeljal velikanski tovornjak do vrha naložen z vitkimi drevesi in jih stresel pred stroje z ostrimi zobmi. Oj, se je zgrozil papirko, ko so ti začeli rezati, cefrati in drobiti. Tole mora pa pošteno boleti. Stegoval je vrat, da bi videl, kaj se dogaja v notranjosti tovarne. Morda se bodo spremenili v lesene police, mize ali pa garderobne omare, je ugibal in se skušal malce premakniti. A to je bilo lažje reči, kot storiti. Potrpežljivo je moral čakati na prepih, da se je lahko prevrnil. Potem je moral spet čakati, da so ga postavili na noge. In še dlje časa je trajalo, da so ga končno prestavili v tovarno. Koliko strojev, se je čudil, ko se je malce razgledal. In kako ogromni lonci! Zagledal je tudi velikanske valje, gumijaste in papirnate trakove ter sušilne in likalne stroje. In iz likalnih strojev je prihajal papir, se je začudil papirko. Hitro je pograbil star časopis in z njim razburjeno pomahal proti ropotajočim strojem. Hej,
je skušal zbuditi njihovo pozornost. Za vas imam star papir, za vas imam star papir, je kričal. A stroji ga niso slišali. Ropotali so dalje, kot da jim je vse eno za papirka in za star papir, ki ga je zbiral. Me slišite, me slišite, se je trudil še naprej. Ni vam treba rezati dreves, lahko vam dam star papir, lahko vam dam star papir, je bil skoraj ob glas papirko. A namesto odgovora ga je nekdo prav grdo zgrabil za vrat in ga prestavil na zares zastrašujoče mesto. Ne pusti me tukaj, ne pusti me tukaj, je ponižno prosil papirko, ko so ga postavili na vlažna tla. A imel je srečo, saj je nekaj trenutkov zatem mimo prišla prijazna gospa. Vanj je spustila pisarniški list in ga prestavila na suho. Papirko si je globoko oddahnil in se hitel pretegovati, da bi si posušil mokro zadnico. Medtem je kukal na popisan list. Papir je ena izmed snovi, ki jo je najlažje predelati in jo ponovno uporabiti, je pisalo na njem. Papirko je hitro bral dalje. Nekatere vrste papirja lahko predelamo tudi po 7-krat, je pisalo. Za tono papirja je potrebno posekati 17 malih in 2 veliki drevesi, je bilo napisano črno na belem. Dalje ni mogel več brati. Poslušajte, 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 je zdaj z listom mahal proti strojem. Tukaj vse piše, poslušajte, je krilil z rokami. Ob misli na podrta drevesa, ki ne bodo nikoli več dajala kisika, ga je pričelo kar dušiti. In ko je od razburjenja lovil sapo, je iza vogala nenadoma prihrumel prepih. Prav tisti, ki ga je prevrnil pri vhodu. Zdaj mu je iz rok iztrgal list in ga odpihnil v stiskalnico, ki je imela v tovarni glavno besedo. Kako? Je zazijala od presenečenja, ko je videla, kaj na njem piše. Za stiskanje starega papirja bi porabila pol manj časa in energije, je prebrala. Stoj, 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 je glasno zahtevala. Stroji v tovarni so pri priči utihnili in ji prisluhnili. Z recikliranjem samo 1 kilograma stare papirne embalaže lahko prihranite pol drevesa in 40 litrov čiste vode. Z recikliranjem starega papirja lahko občutno zmanjšate onesnaženost vode. Z recikliranjem starega papirja lahko občutno zmanjšate onesnaženost zraka. Tako je brala in brala, dokler ni prebrala prav vsega, kar je bilo zapisano na listu. In ko je končala, je globoko zajela sapo. Odslej bomo predelovali le star papir, je ukazala. Tudi po 7-krat, če bo treba. Stroji so drug za drugim odločno prikimali. In tako se je zgodilo. Pred smrtjo so rešili ogromno dreves. Vse po zaslugi papirka, ki otrokom prijazno prigovarja, da zbiranje starega papirja drevesom življenja podarja. In preden zatisnete oči, naj vam povem še tole. Papir so izumili na Kitajskem. Povpraševanje po papirju se je močno povečalo v 15. stoletju, ko so izumili tiskarske stroje. Za izdelavo papirja lahko uporabljamo tudi bombažne, lanene in konopline krpe. Osnovna surovina papirja je celuloza, ki jo pridobivamo iz lesa. Ekološki ali reciklirani papir je narejen zgolj iz predelanega starega papirja. Z zbiranjem starega in odpadnega papirja prispevamo k zmanjševanju onesnaževanja zraka in vode ter ohranjanju dreves. Ali veš, da lahko čisto sam izdelaš ekološki papir? Potrebuješ časopisni ali drug odpadni papir, posodo z vodo, moko, mešalnik, sito za papir, krpo ali drugo tkanino in likalnik.
le mamico in očija poprosite za pomoč in z napotki iz knjige lahko izdelate čisto svoj papir. Ne pozabite na besede papirka, ki vsem nam prijazno prigovarja, da zbiranje starega papirja drevesom življenja podarja. Tega nikar ne pozabite. Zdaj pa hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in sladke sanje. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes berem tole z naslovom Pozor, nosne mucke napadajo. Dovolj, so se uprle nosne mucke. Najpogumnejša med njimi se je odločila, da se bo soočila z lastnikom prsta. Blaž, ki si je vztrajno vrtal po nosu, je presenečeno pogledal na konico prsta, na kateri ga je pričakala nosna mucka. Kdo pa misliš, da si, da takole nesramno in brez robčka vrtaš po nosu, ga je napadla. Blaž je zazjal od presenečenja. Nos je moj. In zato po njem lahko vrtam, kolikor hočem. Z robčkom ali brez, se je hitro znašel. Nos je tudi naš, se je uprla nosna mucka. Vaš je od presenečenja zinil Blaž. Torej, ste ve tiste, ki ste mi nenehno v napoto in zaradi katerih me nos kar naprej srbi? Seveda ne, je bila ogorčena nosna mucka. Nosni škratje so tisti, ki nenehno poskušajo vstopiti v tvoj nos. Mi jih lovimo, tvoj prst pa nas pri tem pošteno ovira. Nihče vas ni prosil, da jih lovite, to lahko storim tudi sam, se ni pustil ustrahovati Blaž. Mar ne veš, da nosne škrate lahko vidimo samo me, ga je izpod čela pogledala nosna mucka. No, res je, da še nisem nikoli nobenega videl, je malce manj bojevito rekel Blaž. Seveda ga nisi, je rekla nosna mucka. A prav nosni škratje poskrbijo, da ti iz nosu včasih pošteno teče. In potem ti nos pordi in bolj, ko ga brišeš, bolj te boli. Hočeš reči, se je počasi svitalo Blažu. Hočem reči, da to še ni vse. Ga je prehitela nosna mucka. Kmalu te boli tudi grlo, potem kašljaš, težko požiraš in dobim vročino, se je končno posvetilo Blažu. Tako je, je rekla nosna mucka, in namesto, da bi v tvoj robček napodile nosne škrate, jim ti z vrtanjem po nosu pomagaš pobegniti. Kam? Se je čudil Blaž. Nekateri nosni škratje pobegnejo v grlo in od tam navzdol, naravnost v pljuča. Drugi škratje najprej splezajo v ušesa in potem če dalje višje, dokler ne zasedejo cele glave. Da so tam, veš takrat, ko te začne boleti glava, mu je razložila nosna mucka. Blaž je še predobro vedel, kako je, kadar ga boli glava ali kadar ga napade kašelj. Ne more se igrati s prijatelji in ne sme jesti sladoleda. Tudi s kolesom se ne sme voziti. Mirovati mora in potrpežljivo čakati, da škrate preženejo zdravila. Torej so oni krivi, je glasno razmišljal Blaž. Prav oni, mu je v besedo skočila nosna mucka, in tvoji umazani prsti. Moji prsti pa že niso umazani, se je branil Blaž. Vse nosne mucke vemo, da so prsti, ki vrtajo po nosu, vedno umazani, je bila nepopustljiva nosna mucka. Ali hočeš reči, da ne smem več vrtati po nosu, je zaskrbelo Blaža. No, je malce spravljiveje rekla nosna mucka. Lahko, ampak najprej v robček skozi nos nekajkrat pošteno pihni in če te v nosu še vedno srbi, lahko svoj prst oviješ v nov robček in po njem malce povrtaš. A tudi ta robček mora takoj v koš. Se tako znebim vseh nosnih škratov,
se je hotel prepričati Blaž. Vseh, če jih izpihneš v robček, še preden pobegnejo, je prikimala nosna mucka. Kako pa vem, kdaj jih moram izpihati v robček, je Blaža vseeno malce skrbelo. Ko polovimo vse nosne škrate, te ena izmed nas požgečka po nosu. Takrat je čas, da v roke vzameš robček. No, ali pa kako drugo reč, je malce popustila nosna mucka. In potem je zanimalo Blaža. Potem, ko nekajkrat pihneš skozi nos in robček odvržeš v koš, si tvoj nos lahko za nekaj časa oddahne, je rekla nosna mucka. In me tudi, je še dodala. Potem pa na lepem izginila nazaj v Blažev nos. Blaž je ob tem malce smrknil, kajti pošteno ga je požgečkalo po nosu. Že je hotel po njem povrtati s prstom, a se je zadnji hip spomnil in poiskal robček. Vas zanima, kaj se je zgodilo? Nekajkrat je pošteno pihnil skozi nos. Potem je robček skupaj z nosnimi škrati vred odvrgel v koš. Od tam naprej se je za njimi izgubila vsakršna sled. Pri Blažu pa se prehlad in vročina nista nikoli več dobro počutila. Pa nas je zgodba opomnila, da ne smemo s prstki vrtati po nosu. Če že vrtamo, moramo vzeti robček in ga potem takoj vreči v koš. Smo si vsi zapomnili? Smo. No, potem pa le zaprite oči. Z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in lahko noč. Dobro večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Rak odpusti. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel rak, ki ni imel svoje hišice. Iz dneva v dan je postajal vse večji in nekega dne si je moral poiskati nov dom. Polž in ribe so mu radi pomagali, a nekega dne so po rakovem prepričanju pozabili na svojo obljubo. Rak je prosil polža, če mu prinese svojo hišico, ki je ne potrebuje več. Polž bi mu jo z veseljem podaril, a se je po poti zataknil za kamen in šele nočni valovi so ga rešili. Naslednjega dne je hitel k raku, a počasen kot vsak polž je na cilj prispel šele zvečer, ko je rak že trdno spal. Ker polža ves dan ni bilo, je razočaran rak prosil ribe, ali mu pomagajo najti nov dom, da bo spanje prijetnejše. Vse so v en glas pritrdile in hitro krenile na pot. Srečale pa so prijateljice, s katerimi se že dolgo niso videle. Veliko so si imele zapovedati. Na koncu pa so skupnimi močmi raku našle nov dom in mu ga pripeljale. On pa je že trdno spal. Jezil se je na svoje prijatelje. Prepričan je bil, da so pozabili nanj. Trmasto si je govoril, da se nikoli več ne bo z njimi igral in da nikoli več ne bo njihov prijatelj. Slabo je spal, vso noč se je zbujal in jeza ga je tiščala okoli srčka. Ko je zjutraj odprl oči in raztegoval svoje zvite nogice, je zagledal kar dve prelepi hišici. Jeza in trma sta ga počasi popustili. Ugotovil je, da bo naslednjič moral biti potrpežljivejši. Ko je popoldan srečal polža in ribe, so mu vse razložili in se opravičili. Smejal se je in prav nič jezen ni več bil. A povedal jim je, kako se je počutil. Priznal je, da ni več hotel biti njihov prijatelj. Naučil jih je, tako kot sebe, da se bo treba potruditi videti stvari skozi oči drugega in hoditi po njegovih stopinjah. Kaj to pomeni? Vedno se je treba vprašati, zakaj je nekdo nekaj naredil. Zagotovo obstaja razlaga, čeprav še ne vemo kakšna. Ponosno je užival v svojih dveh hišicah. Prijatelje je še velikokrat povabil na obisk. Ko pa ga je naslednjič okoli srčka tiščala jeza, se je pogovoril sam sabo in svoji jezi povedal, da zagotovo obstaja razlaga. Le počakati bo treba nanjo.
Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč. Dobro večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes vam preberem o rjavku in zmešanku. Napnite ušesa in ji prisluhnite. Mar mi je tega treba, je stokal rjavko. Česa? Je vprašal zmešanko. Tako velikega trebuha. Spet sem se preveč najedel. Zmešanko je rjavka zavistno pogledal. Pa manjej, mu je jezno zabrusil. Odkar so rumenko, plavko in rjavko stali zraven njega, je bil večkrat lačen, kot sit. Tebi gre to zlahka z jezika, se je pritoževal rjavko. A moja hrana je za razliko od tvoje hitro pokvarljiva. Še preden prešteješ do tri, iz nje nastane kompost. Potem se za pošten obrok lahko obrišem pod nos. Zmešanko je za hip pomislil, kaj je sam jedel za zajtrk. Umazano plenico in košček usnja. Lačen danes ne bo, prebavnih težav zaradi zaužitega pa tudi ne bo imel. Ampak nič ne bi imel proti, če bi dobil vsaj še kak žvečilni gumi, ki bi ga lahko žvečil do kosila. Preden si se znašel tukaj, sem imel več kot dovolj hrane, je rekel rjavku. Lahko sem izbiral, zdaj pa moram biti zadovoljen za vsak prejeti grižljaj. Zato pa res ne moreš kriviti mene, se je branil rjavko. Seveda si ti kriv, je rekel zmešanko. Zaradi tebe sem ostal brez vitaminov, ki so v sadju in zelenjavi. Rjavko je odprl pokrov in pogledal, kaj ima v trebuhu. Lahko ti odstopim bananin olupek, jabolčni ogrizek, pa tudi nekaj plevela z vrta še imam, mu je hrano iz svojega trebuha ponujal rjavko. Tvojih ostankov pa res ne bom jedel, je bil užaljen zmešanko. Morda te bo premamila zeljna glava, čeprav je že precej nagnita, ali pa listi rdeče pese, je naprej ponujal rjavko. Čeprav bi si zmešanko zraven suhega mesa nad vse rad privoščil solato, pa mu njegov ponos tega ni dovoljeval. V kratkem pričakujem vrečko od sesalca, je rekel. V njej bodo zagotovo koščki sadja in zelenjave, kar bo dovolj za moje dnevne potrebe po vitaminih, je zavrnil rjavka. No, morda ti bo zadišalo lubje, je svojo ponudbo še kar ustrajal rjavko. Na zalogi pa imam tudi še nekaj koščkov korenja, jajčne lupine in jogurt. Ne sili me več s takšno nesnago, se je ujezil zmešanko. Tvojih pokvarjenih in zavrženih prehrambnih izdelkov ne bom jedel. Povzročajo mi alergijo. Pa tudi travo, listje in plevel, kar obdrži. Moj želodec tega ne prebavlja več. Potrebujem nekaj konkretnega. Kot je na primer buča ali pa nemara pekoča kopriva, ni odnehal rjavko. Ne, je odrezavo povzdignil glas zmešanko. Prilegel bi se mi košček sira ali keramike, pa tudi rokavice in čevlji bi mi za zimo prav prišli. Z vsem ostalim me pa trenutno ne nadleguj. Ti si pa res izbirčen, je rekel rjavko. Pravzaprav ti nikakor ne morem ustreči. Najprej me kriviš, da zaradi mene stradaš, potem pa vihaš nos nad vsem, kar ti ponudim. Čevljev in rokavic ti pač ne morem ponuditi, je rekel rjavko. Najbolje bo, če pri priči utihneš, mu je zabrusil zmešanko. Rjavku se je končno posvetilo, da je zmešanko slabe volje. Le kdo ne bi bil z napol praznim trebuhom. Zato je zaprl svoj pokrov in prenehal opletati z jezikom. Tudi zmešanko se je zavil v molk in potrpežljivo čakal na naslednji obrok. In ko ga je končno dobil, ga ni bil prav nič vesel. Prazna baterija in varčna žarnica, je zazijal od presenečenja. Nekdo me poskuša zastrupiti. Na pomoč, na pomoč, na pomoč, se je začel dreti na vse grlo.
Ampak ni prav nič pomagalo. Celo Rjavko, ki je stal zraven njega, se je pretvarjal, da ga ne sliši. Si imel ti prste zraven? Ga je napadel z mešanko. Nič nimam pri tem, se je branil Rjavko. Saj vsi vedo, da si malce zmešan, včasih pa tudi nevaren. Zato se ne čudi, s čim so te nahranili. Zmešanko mu ni ostal dolžan. Ti pa si pokvarjen, smrdljiv in gnil. Se strinjam, dragi prijatelj, je rekel Rjavko. Takšno je pač najino življenje, je še uspel reči, potem pa so oba nenadoma zgrabili in njuna trebuha povsem izpraznili. Koša sta resda prazna, naše glave pa polne novega znanja. In preden zatisnete oči, naj vam preberem še tole. Rjavko je rjav zabojnik ali zabojnik z rjavim pokrovom. Sprejme pa kuhinjske odpadke in vrtne odpadke. Kuhinjski odpadki so zelenjavni odpadki, olupki in ostanki sadja, kavna usedlina, kavni filtri, čajne vrečke, netekoči ostanki hrane, jajčne lupine, pokvarjeni prehrambni izdelki, papirnate vrečke in robčki, moker časopisni papir. Vrtni odpadki pa so cvetje, trava, rastline, listje, rože, plevel, gnilo sadje, stara zemlja lončnic, ostanki porezanega grmičja, drugi leseni odpadki. In zmešanko? Ta je črn zabojnik ali zabojnik s črnim pokrovom. Sprejme plenice, iztrebke malih živali, drobne odpadke od pometanja stanovanja in dvorišča, koščke tkanin, usnje, zamaščeno folijo, okenska stekla, celofan, prazne vreče cementa in apna, higienski papir, vato, ostanke zobne tube, zobne ščetke, krtače, vosek, škarice za nohte, video in audio kasete, manjše otroške igrače, smučarske in druge čevlje, rokavice, steklene kozarce za sok in vino, lončeno posodo, plastične lončke za rože, plastične mape, pasove, krzno, okrasne sveče, šilčke, obešalnike, očala, vžigalnike, tapete, vrečke od sesalca, žarnice, žvečilne gumije, sir, ostanke mesa in kosti. Veste, za okolje, v katerem živimo, smo odgovorni sami. Zato je zelo pomembno pravilno ločevanje odpadkov. In če bomo skrbni do našega planeta Zemlja, na katerem živimo, potem bo tudi on nas obdaril s čistim, svežim zrakom in krasno naravo. Zdaj pa hitro, hitro zaprite oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, polubček in sladke sanje. Dobr večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes vam preberem o gasilcih. Ste že kaj radovedni? No, potem pa le napnite ušeska in dobro prisluhnite. V deželi, kjer je vse daleč blizu in se ne bo dotika zemlje in morja ter tema svetlobe, živijo štirje prijatelji. Psiček Vili, zajček Bernardo, mali ježek Rafko in jež Bartolomej. Večkrat nehote ušpičijo kakšno vragolijo, včasih se tudi skregajo. Vendar to ne traja dolgo, ker bi jim potem bilo dolgčas. Psiček Vili je radoveden raziskovalec, povsod utakne svoj nos in voha, kje se kaj dogaja. Opazuje in včasih je prav nadležen, toda dobrosrčen. Zajček Bernardo je strahopeten in plašljiv. Rad se kam skrije in se zlahka ne prikaže, ko ga iščejo. Zanj ni nič preprosto, čeprav je tudi pogumen. Ježek Rafko je najmirnejši in se rad prilagaja prijateljem, je potrpežljiv ter se ne razburja. Poslušan je in če pride ovira na cesto, si izbere drugo pot. Jež Bartolomej je najstarejši. Deli mnenja in nasvete, ne ovinkari, vse pove jasno in glasno. Je pravi modrijan. Gasilci 112. Bilo je lepo pozno jesensko jutro.
neznani gozdni šumi so prebudili Bernarda. Našpičil je ušesi in jih obračal kot vrtavke. Hitro, hitro vstanite! Nekaj čudnega se dogaja zunaj, je začel buditi ostale zaspance. Še vsi lenobni in krmežljavi so tudi Rafko, Vili in Bartolomej pomolili smrčke izpod odej in zlezli iz brloga. Vili je ves radovedano vohaval zrak. Čuden von, kot bi nekaj gorelo, je rekel. Rafko se je prestopal, Bernardo pa se je tresoč hotel skriti v brlog. To bo gozdni požar, takoj se moramo umakniti čim dlje, je ukazal Bartolomej. Prav tako je naročil, naj vzame vsak svoje čevlje in anorak. V nahrbtnik je naložil nekaj hrane in si ga oprtal. Tedaj so videli, da po gozdni potki bežijo srne, zajčki, lisica, veverice. V zraku pa je bilo polno šoj, siničk, kosov in vran. Vse je v letu in diru hitelo proti dolini. Pridružili so se. Med begom so nedaleč od brloga opazili dim, ki se je nad vrhovi dreves razprostiral kot temen siv prt. Dohitel jih je in lezel v oči in smrčke ter jih silil na kašelj. Tedaj so nenadoma zaslišali tudi piskanje in čuden zavijajoč zvok, ki jim je šel skozi ušesa. Kakšno čudno vreščanje je pa to? Ali so to šoje? Je bil radoveden Rafko. Bartolomej jim je pojasnil, da so to sirene gasilcev. Z njimi in modrimi lučkami opozarjajo druge, da jim pustijo prosto pot. Prihajajo na pomoč, da bodo pogasili ogenj. O, so pa pogumni ti gasilci! Kako pa gasijo? Se je zopet oglasil Rafko. Ker so bili zadosti daleč od nevarnosti, so se ustavili. Bartolomej je razložil, da imajo oblečene posebne obleke, maske in čelade, ki vzdržijo ogenj in vročino. Na hrbtih pa nosijo jeklenke z zrakom, da lahko v dimu brez težav dihajo. Vozijo se v velikih rdečih tovornjakih, v katerih je voda in ostala gasilna oprema. Vili je bil takoj pripravljen pomagati, toda Bartolomej mu je pojasnil, da brez ustreznih oblačil tega ne more. Tako so se povzpeli na bližnji griček in opazovali. Tovornjaki so se razvrstili, gasilci izvlekli in razvili cevi ter začeli škropiti ogenj z velikimi vodnimi curki. Dimna zavesa je sčasoma postajala vedno manjša in šibkejša. Opazili so gasilca, ki je v naročju prinesel majhno srnico. Odložil jo je na travo, nekajkrat je veselo poskočila in nato odpeketala v dolino. Ste videli? Tako rešujajo ljudi in živali in gasijo, je rekel Bartolomej. Srnica je imela srečo, da je ostala živa. Verjetno se je skrila v kakšen brlog ali jamo. Plameni so šli čeznjo, toda lahko bi se tudi zadušila, ker ogenj porabi ves zrak. Vsi trije so napeto poslušali Bartolomejevo razlago. Dima ni več videti, smrdi pa še vedno, se je nakremžil Vili. Gasilci niso več škropili. Nekateri so hodili po pogorišču z ročnimi gasilniki in orodjem. Iskali so morebitna skrita majhna žarišča, ki bi se ob vetru lahko znova razplamtela v velik požar. Drugi pa so pospravili cevi in opremo. Počasi so tovornjaki drug za drugim odpeljali. Razen dveh. Zakaj sta pa ta dva gasilna tovornjaka ostala? Se je zopet oglasil Rafko. Ker nihče ni vedel odgovora, so se odpravili, da jih povprašajo. Bartolomej je najbližjemu gasilcu zlezel na škoren. Dobar dan, zakaj ste pa vi tukaj, če so vsi ostali odšli? Visok možak s črnimi lisami na obrazu in smrdeč po dimu se je nasmehnil in pojasnil, da so na gasilski straži. Ostali bomo, dokler ne bomo prepričani, da se ogenj ne bo več razplamtel. Trije so ga široko odprtih oči opazovali in poslušali. Vili pa je medtem skakal okrog, vohal, opazoval in povsod utikal smrček. Ker je bil ves umazan, je Bartolomej zmajeval z glavo. Hihihi, bolj čaren si kot gasilec, sta se smejala Bernardo in Rafko.
Gasilec je Vilija poklical k Pipi na tovornjaku, da si je izmil črno umazanijo. Bližal se je večer. Bartolomej je odločil, da se ne bodo vrnili v brlog, zaradi varnosti. Prenočili bodo na gričku, na prostem. Odšli so, da si privoščijo večerjo. Iz nahrbtnika je vzel jabolko, hruško, korenček in kos klobase. Vsakemu je odmeril njegov del. Razen klobase, seveda, ta je bila za Vilija. Po izdatni večerji so si uredili ležišča s travo in smrekovimi vejicami. Utrujeni so polegli. Bartolomej je pojasnil, da so sedaj policisti na vrsti in morajo ugotoviti, kdo je prižgal ogenj. Klepet je vedno bolj zameral. Počasi so utonili v sen, še prej pa jim je položil v uhlje. Nikoli se ne smemo igrati z ognjem, kajti ogenj ni igrača. Otroci, ste vi že vedeli, da se nikoli ne smemo igrati z ognjem, kajti ogenj ni igrača? Ste? V redu, samo preveriti sem želela. Zdaj pa, hitro, hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, mene pa, no kje? Tako, mene pa v srčku skrite. Objem, polubček in lahko noč. Dober večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Morski ježek naredi vse narobe. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živel najbolj priljubljen morski jež na vsem svetu. Bil je prijazen, razgledan, zanimiv in vsakomur je priskočil na pomoč. Njegova skrivnost je bila, da je bil zares ponosen nase le takrat, ko je videl, da ga imajo radi. Nekega dne se mu je zazdelo, da ga nihče več ne mara. Vsi so bili jezni nanj, nič ni naredil prav in vse mu je šlo narobe. Že zjutraj mu je med krtačenjem odpadel zobek. Bratec se je zjokal, ko mu je ježek po nesreči preluknjal mehurček, s katerim se je igral. Očil je hotel pomagati na hiši popraviti streho, a mu je namesto tega podrl vse, kar je dotakrat naredil. Mamico je med objemom zbodel v mehek trebušček. Babici se je hotel potožiti, kako neroden je, a ni imela časa zanj. Pripravljala je kosilo za sorodnike. Hitel je k svojemu najboljšemu prijatelju, a ga ni našel. Ježek je bil razočaran in osamljen. Tako se je trudil, poskušal je biti prijazen in v pomoč, a tistega dne mu ni šlo. Zdelo se mu je, da ga nimajo več radi in prav nič ponosen ni bil nase. Lačen je bil, lačen ljubezni. Postal pa je tudi lačen hrane. Ker je babici obljubil, da pride pozdravit sorodnike, je to tudi storil. Čeprav je bilo pri njej na obisku polno ježkov, si je babica vzela nekaj časa samo zanj in ga vprašala, kaj je prej hotel povedati. Še vedno je bil slabe volje in se mu ni ljubilo razlagati. Samo stisnil se je k njej. Ali se mu je le zazdelo, ali se je res počutil malo bolje. Malo manj je bil lačen, lačen ljubezni. Odšel je domov in prestrašeno pogledal streho. Na njej je stal oči in ga prosil, naj mu pomaga dokončati delo, ki bi ga sam zelo težko. Skupaj sta odšla v hišo, kjer ga je mami pozdravila z močnim objemom. Bratec ga je že klical, da bi si podajala nov mehurček. Zaslišal pa je tudi trkanje na vratih. Prijatelj ga je že nekaj časa iskal, da bi se mu pridružil na potepu. Nič več ni bil lačen. Lačen ljubezni. Med premišljevanjem je ugotovil, kako ponosen je nase. Tokrat pa ne zato, ker bi vedel, da ga imajo radi. Zdaj je bil prepričan, da ga imajo radi tudi takrat, ko sam tega ne vidi. Včasih pride dan, ko smo lačni, lačni ljubezni. Takrat je zares pomembno, da imamo najprej radi sami sebe. Ponosni moramo biti, da smo prijazni, razgledani, zanimivi in da vsakomur priskočimo na pomoč. Morski ježek si je vsak dan ogledoval svoj odsev v vodi. Povedal si je, da se ima zelo rad. In res je tako mislil.
S tem je poskrbel, da nikoli več ni bil lačen. Lačen ljubezni. Ko pa je postal lačen hrane, je pohitel k babici, ki si je vedno znala vzeti čas za svojega ježka. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč. Dobro večer, otroci. Čas je za pravljico. Ste že v postelji? Ste že pokriti z mehko dekico? Odlično. Kaj? Kaj pravite? Katero pravljico danes preberem? Ha, to pa ste radovedni. No, saj vam povem, kaj delajo policisti. To je naslov pravljice. A začnem? No, pa bom. V deželi, kjer je vse daleč blizu in se nebo dotika zemlje in morja ter tema svetlobe, živijo štirje prijatelji. Psiček Vili, zajček Bernardo, mali ježek Rafko in jež Bartolomej. Večkrat nehote ušpičijo kakšno vragolijo. Včasih se tudi skregajo, vendar to ne traja dolgo, ker bi jim potem bilo dolgčas. Psiček Vili je radoveden raziskovalec. Povsod vtakne svoj nos in voha, kje se kaj dogaja, opazuje in včasih je prav nadležen, toda dobrosrčen. Zajček Bernardo je strahopeten in plašljiv. Rad se kam skrije in se zlahka ne prikaže, ko ga iščejo. Zanj ni nič preprosto, čeprav je tudi pogumen. Ježek Rafko je najmirnejši in se rad prilagaja prijateljem. Je potrpežljiv, ter se ne razburja. Poslušan je in če pride ovira na cesto, si izbere drugo pot. Jež Bartolomej je najstarejši. Deli mnenja in nasvete, ne ovinkari. Vse pove jasno in glasno. Je pravi modrijan. Kaj delajo policisti? Bilo je čudovito poletno jutro. Sončni žarki so že na vse zgodaj razdajali svojo toploto in zrak je migotal. Ker so se vse lužice posušile, je Vili počakal, da so prišli iz brloga še ostali trije. Potem so šli do potočka globje v gozdu. Umili so se. Vili pa je na vse štiri tačke skočil v vodo. Ko so opravili jutranje umivanje, so se vrnili v brlog k zajtrku. Zleknili so se v senco in premišljevali, kaj bi počeli. Bartolomej je odprl časopis in razložil, da je v njem napisano, da bodo danes imeli pri policistih dan odprtih vrat. Dan odprtih vrat? Lepo od njih, da bodo vrata odprta, saj drugače imajo hiše vse zaprto, je pripomnil Vili. Kaj je dan odprtih vrat? Je vprašal radovedni Rafko. Bartolomej je razložil, da pri ljudeh to pomeni, da takrat lahko vsak vstopi v njihove prostore in si jih ogleda. Kdo pa so policisti? Ali imajo oni tudi jabolka in hruške? Je Rafko vrtal dalje. Ne, Rafko, policisti so tisti, ki varujejo življenja ljudi, nadzirajo in urejajo prometno varnost, preprečujejo kazniva dejanja in lovijo storilce, ki drugim škodijo, tatove pa kriminalce tudi. Za nas živali je kriminalec tisti, ki zažge gozd, ali pa krivolovec, je vsem trem pojasnil Bartolomej. Vsi navdušeni so se odpravili na dan odprtih vrat. Ker je bila pot do policijske postaje dolga, je Bartolomej vzel s seboj malico. Po sprehodu skozi gozd so prišli do velikih hiš. Pazljivo so hodili med njimi in mimo njih, se pazili ropotajočih avtomobilov in prispeli do svojega cilja. Na velikem dvorišču je bil že pravi direndaj.
Previdno so hodili med ljudmi, si ogledovali policijske avtomobile, od patruljnih Renault Megane, Škode Octavie in Superb do intervencijskega vozila Renault Master. Vsa vozila so bila bele in modre barve. Policist je vklopil sirene, ki so za trenutek nadležno zacvilile. Bernardo je skočil Viliju na hrbet in se tresel, dokler niso prenehale. Le kaj ti je, Bernardo, skoči dol z hrbta, saj je že konec siren, je vztrajal Vili. Tresoči se Bernardo je stal nepremičen, dokler ga ni Bartolomej potolažil in mu razložil, da so samo pokazali, kako so opozorilne sirene lahko glasne. Nato so pokukali po mizah, na katerih so imeli opremo in razne naprave. Fotoaparate, kamere, prah za iskanje prstnih odtisov, povečevalna stekla in svetilke. Tam so bili tudi velik, prozoren ščit, čelade in neprebojni jopič. Moški v kavbojkah, majici in vetrovki z napisom Kriminalistična policija je skupini razlagal uporabo magnetnega prahu za izzivanje prstnih odtisov oziroma papilarnih linij. Z njihovo pomočjo odkrijajo storilca kaznivega dejanja. Zanimivo, tudi jaz bi rad bil policist, se je oglasil Bernardo. Policisti se morajo roditi pogumni, ti se pa za vsako stvar treseš, je pripomnil Rafko. Rafko, takoj se opraviči Bernardu, to ni lepo. Prosim, oprosti Bernardo, je rekel Rafko in ga objel. Prišli so do množice otrok, ki so prišli iz vrtcev in šol. Delili so jim rumene rutice in kresničke, da bi bili v prometu varni in opaženi, ker cesta ni igrišče. Tudi Vili in Bernardo sta dobila vsak svojo rutico, ki sta si jo z otrokovo pomočjo nadela. Rafku in Bartolomeju so podarili odsevne lučke in jima jih nataknili okrog vratu, da se jih bo po noči opazilo, če zaidejo na cesto. Neizmerno so bili veseli in hvaležni. Policistka je navzoče poučila, kako naj varno prečkajo cesto, kjer ni semaforja za pešce. Opozorila je otroke, kaj morajo storiti, če jih neznan človek vabi v avtomobil, v svoje stanovanje ali pa jim ponuja sladkarije. Zbežati morajo čim prej in poklicati na številko 113. Priporočljivo si je zapomniti, kakšen je bil ta človek, kakšne lase je imel, kako je bil oblečen, ali je imel mogoče očala, ali je bil peš ali z avtomobilom, kakšne oči je imel in kako velik je bil. Čim več podatkov, tem bolje, da ga prej izsledijo in primerno kaznujejo, da ne bo več nadlegoval. Vsi štirje prijatelji so imeli ušesa po konci, da jim ne bi ušla kakšna beseda. Ste si zapomnili, kakšna so pravila in zahteve pri prečkanju ceste, je vprašal Bartolomej. Zapomnili smo si, je eden po eden povedal na glas. Ko želimo prečkati cesto ali ko smo pred križiščem, se moramo vedno ustaviti korak od roba pločnika ali roba vozišča. Nato moramo pogledati levo, nato desno, pa še enkrat levo, ter ko je cesta prazna, hitro teči na drugo stran. To morate upoštevati, je rekel Bartolomej, vidno zadovoljen z njihovim znanjem. Nenadoma je začel Vili bevskati, veselo mahati z repom in uhli ter poskakovati. Na drugem koncu prostora je zagledal tri kužke. Eden je bil velik in močan, druga dva pa manjša. Stekel je do njih, se jim predstavil in jih vprašal, ali so tudi oni policisti. Seveda, mu je odgovoril eden izmed manjših kužkov. Jaz sem kuža specialist za odkrivanje prepovedane droge in kolega kuža je specialist za odkrivanje raznih eksplozivnih sredstev.
Zato, da nas ljudje prepoznajo, pa nosimo modre telovnike z napisom Policija. Tale največji kuža pa je usposobljen za vzdrževanje javnega miru ter za iskanje in prijemanje storilca kaznivih dejanj in prekrškov. Tudi Bernardo, Rafko in Bartolomej so poslušali in opazovali vse tri kužke. O, je zavzdihnil Rafko. Bernardo se je malo tresal, toda ko je Bartolomej to opazil, mu je dal tačko na hrbet. Brez strahu, Bernardo. Glej, Vilija, kako skače okoli velikega kužka. Nič ti ne bo naredil, on lovi samo kriminalce, ga je pomiril Bartolomej. To je moja osnovna naloga, je potrdil kuža. Ko so se naposlušali, so poiskali miren kotiček v oddaljenem kotu. Razdelili so si jabolko, z užitkom so pojedli vsak svoj kos. Tudi Vili se ni pritoževal. Bartolomej je med malico povedal, kako mu je policist pomagal, ko je nekaj noči odšel malo naokrog. Iz gozda me je pot zanesla do ceste. Dež je padal in naenkrat mi je na ledeni cesti spodrsnilo. Nemočen sem obstal skoraj na sredi poti. Takrat je mimo pripeljal policijski avtomobil. Malo pred menoj se je ustavil in vklopil modre luči. Odprla so se vrata in k meni je pristopil prijazen policist. Prijel me je in nesel do gozdne jase, kjer sem spet lahko šel naprej. Rešil mi je življenje. Tega ne bom nikoli pozabil. Še nekaj časa je vsak zase premišljeval, dokler jih Bartolomej ni spomnil, da je že pozna ura. Odšli so mimo mesta in širokih ulic. Ko ni bilo nobenega vozila, so cesto prečkali tako, kot so svetovali policisti. Pogledali so levo in desno in znova levo. Ko so bili prepričani, da ni nobenega avtomobila, so odtačkali na drugo stran. Tako so varno prišli do roba gozda in lahkotno zakorakali med drevjem proti svojemu brlogu. Bartolomej jih je vprašal: "No, kaj smo se danes naučili?" Vsi so napeto razmišljali. Potem pa je Vili zabevskal: "Preden storiš karkoli, se trikrat prepričaj." Še eno pravljico smo prebrali čisto do konca in se marsičesa novega naučili, kaj ne? Veste, kaj pa mene zanima? Preden zaprete oči in zaspite, na katero številko pokličemo policiste, če smo v težavah ali če vidimo, da je nekdo drug v težavah? No, na katero številko? 1, 1, 3. Zelo dobro. Eno rimo imam. 1, 1, 3. Zdaj pa hitro zapri oči. Lahko noč in sladke sanje. Dober večer, otroci. Danes gremo k zdravniku. No, ne gremo ravno zares k zdravniku, ampak bomo Floro pospremili k zdravniku. No, pravzaprav je ne bomo pospremili k zdravniku, ampak bomo prebrali pravljico o Flori, ki mora k zdravniku. Napnite ušeska in dobro poslušajte. Flora se je počutila zelo slabo, zato sta jo prijatelja Baksi in Medi obiskala, da bi jo malce razvedrila. "Prinesel sem ti tvoje najljubše jagode," je rekel Baksi. "Hvala, Baksi, ampak jagod ne morem jesti. Moje grlo je tako boleče, kot da bi se v njem zagozdil jež," je zavzdihnila Flora. "Jaz sem ti prinesel šopek rož," je rekel Medi. "Zelo lepo dišijo," je kihnila Flora. "Ne morem vohati cvetlic. Moj nos je zamašen in me tako srbi, kot bi me žgečkalo milijon peres hkrati." "Ti je takole prijetneje?" jo je vprašal Medi,
ko jo je pokril s puhasto odejo. Ne, hvala, Medi, tako mi je vroče, kot da bi stala pod žgočim puščavskim soncem, je potožila Flora. Ampak takoj zatem, je še dodala, me kot pingvinčka na ledu trese od mraza. Brr! Baksi in Medi nista vedela, kako bi ji lahko pomagala. Toda potem se je oglasila njena mama. Flora, k zdravniku moraš. Flora je v čakalnici čakala, da jo pokličejo na pregled. Lisička Flora naj gre prosim k zdravnici Zdravki, v sobo številka 3, je po zvočniku sporočila asistentka. Flora se je usedla na velik stol, prijazna zdravnica pa je vzela zdravniško torbo s pripomočki. Z lučko je posvetila v grlo. Z otoskopom je preverila njena ušesa. S termometrom je preverila telesno temperaturo. In s stetoskopom je poslušala njeno srce. Prehlajena si, Flora, je nazadnje rekla zdravnica Zdravka. Jemati boš morala zdravila in veliko počivati. Šele potem se boš počutila bolje. Čez čas sta Baksi in Medi spet obiskala Floro, da bi videla, ali je že kaj bolje. Še vedno se počutim zelo slabo, je rekla Flora. Mislim, da zdravila ne pomagajo. Moja mamica pravi, da je smeh najboljše zdravilo, se je spomnil Medi. Idejo imam, je vznemirjeno rekel Baksi. Z Medijem ti bova pripravila nekaj zabavnega, da se boš smejala in potem ti bo hitro bolje. Oblekla sta se v klovna in poskakovala na eni nogi. Toda Flora se ni smejala. Baksi je splezal na ramena svojega prijatelja in prepeval. Toda Flori tudi to ni bilo smešno. Celo s pudingom sta žonglirala, vendar brez uspeha. Zdelo se je, da nič ne deluje, dokler se Medi ni spotaknil in je Baksi skupaj s pudingom vred poletel po zraku. Baksi je pristal med igračami, puding pa vse povsod. Pljusk! Flora se je nasmehnila, se hihitala in se nazadnje na vso moč krohotala. Hvala, Baksi, hvala, Medi, se jima je zahvalila Flora. Precej bolje se počutim. Toda potem... Čih! Je kihnil Baksi. O, ne, je zavzdihnila Flora. Mislim, da bomo potrebovali še več pudinga. In medtem, ko se druščina treh zabava veselo naprej, je čas, da gremo spat. Zaprite oči, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in lahko noč. Pravlični kotiček z Domnom na Temi. Kids TV. Dobar večer, otroci. Danes vas z radovedno Eli na pot popeljem Domen. Zaprite oči, napnite ušeska. Ste? No pa začnimo. Eli je mala krava. V njeni družbi se vsakdo zabava. Je radovedna, nagajiva in zelo očarljiva. Živi na čarobni kmetiji, kjer tudi druge živali živijo. Vse si travnik delijo, ena za drugo skrbijo. Dan se ji z jutrom začne. Najprej umije si zobe. To je nujno pravilo, ki ga tudi krave ne izpustijo. Za zajtrk svežo travo muli toliko časa, dokler ji v želočku še kruli. Potem se jutro v dan prevesi, ko se Eli soncu skriva pod drevesi. Ko se sonce za gore skrije, takrat Eli veliko vode popije,
Voda je zdrava, to seveda ve vsaka krava, velika in mala. Proti večeru pa ji dolg čas postane. Vse živali na kmetiji pozna, z vsemi se vsak dan igra in zaželi si nekaj novega. Ko takole razmišlja, se ji oči zaprejo, le še ukanje sove sliši in cviljenje malih miši. Wow, je rekla Eli, ko je na travniku na mali beli marjetici zagledala majhno rdečo s črnimi pikami posuto pikapolonico. Ačim, je kihnila. Ob tem je nežno priprla oči, nagubala nos in ko se je vrnila k pomembnemu opravilu opazovanju pikapolonice, te ni bilo več. Skobacala se je na vse štiri in se sprehodila ob ograji, tako kot že veliko krat prej. Le kaj bi lahko danes počela, se je spraševala. Dolg čas mi je, je nergala. Pogledovala je okoli sebe in z zanimanjem opazovala petelina, ki se je visoko na ograjo povzpel. Za dobro jutro vsem znan kikiriki zapel. Kokoši so se ka, ka, ka oglasile, vsakič, ko so v toplo gnezdo jajce zvalile. Piščančki so tekali in pivkali. Piv, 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 medtem ko jih je po dvorišču muctit lovil. Tu je bila še kobila Silva, ki je najraje v krogu galopirala in med drevesi slalomirala. Mala kmetica Leilani je vsem njim stala ob strani. Skrbela je za vrt in nekaj trt, na katerih je grozdje raslo, tako okroglo, vijoličasto, krasno. Leilani jim je hrano dajala in se z njimi na travi smejala. Vsak dan je skrbela, da čarobnost kmetije ne bi zbledela. Na drevesu pa je ravno ta dan sedel ptič, ki tam nikoli ne sedi. Eli se za trenutek ustavi, dvakrat odpre in zapre oči, da se prepriča ali prav vidi. Čisto počasi, korak za korakom, se približa drevesu. Sem Eli. Kdo si pa ti? Nežen čivkajoč glas in nergavo odgovori. Čisto premočen čivčivček sem. Premočen? Presenečeno doda. Dež me je ujel, nisem ga pričakoval. Mislil sem, da dežnika ne bom potreboval. Eli je bila vsa iz sebe. Prvič je slišala za besedo dež. Na čarobni kmetiji, kjer Eli živi, namreč nikoli ne dežuje in nikoli ne grmi. Čivčivček, kje pa se sprehaja dež? Nekoliko zbegan prasne v glasen smeh. Sprehaja? Dež se pa res ne sprehaja. Kako? Kaj pa počne? Ah, moja nevedna Eli, najbolje bo, da ostaneš na svoji kmetiji, kjer je toplo in vse lepo, kjer ni dežja, ki res ni za vsakega. Da ne omenjam strel, ki glasno kričijo in strahu najpogumnejših zbudijo. Naj ti bo moja izkušnja v poduk. Reši naj se, kdor se more teh deževnih muk. In odprhuta. Čivčivček, res si želim vedeti, je vpila za njim. A čivčivčka že zdavnaj ni bilo več videti. Na ves glas, upajoč, da jo čivčivček sliši. Iz svojih izkušenj se bom učila. Morda pa ti drugače doživljaš stvari, ker imaš krila. Svojo glavo bom mislila in če bo treba, včasih tudi zobe stisnila. Moje srce že ve, kaj prav je in kaj ne. Stopi na vse štiri, privzdigne glavo. Me kdo sliši? Pogleda na travo in doda. Razen vas, malih miši. Zavzdihnila je in se odločila, da bo deželo, kjer se sprehaja dež, sama odkrila. Kako še ne ve, skovala bo načrt in izvedela vse. Zvečer je priredila zabavo, tako pravo, kjer je vsem naznanila, da čarobno kmetijo bo zapustila. Zakaj? Je vprašal muctit. Kako si lahko te čarobne kmetije kar naenkrat sit? Sem le radovedna in novega znanja si želim. Pa te ni strah? Vpraša petelin. Kokoši ponavljajo njegovo vprašanje. Seveda me je. Novih stvari se vedno bojimo, toda takrat se največ naučimo. Pa si prepričana, da si se prav odločila, da ne boš potem debelih sov stočila, doda kobila Silva. Čisto prepričana nisem,
a čutim, da sem se prav odločila in temu občutku bom pogumno sledila. Pravijo, da srček nikoli ne laže in vsem nam vedno pravo pot pokaže. Lejlani se umeša in vse živali pomiri. Pravi jim, naj jih nič ne skrbi. Eli, jaz čisto nič ne bom rekla. Če me boš potrebovala, vedi, da bom k tebi takoj pritekla. Prijatelji, pravi, si ob strani stojimo in strahove skupaj premostimo. Obljubi le, da nas ne boš pozabila in da boš nova odkritja tudi z nami delila. Mala Eli se je presrečna stisnila k prijateljem. Zibali so se v ritmu glasbe, ki so jo ustvarjali črički, žabe in ptički. Zgodaj zjutraj je Eli krenila na pot. Ko je stopila mimo bele, s čarobnim prahom posute ograje, so ji tla pod nogami izginila, a jo je na srečo ujel puhast bel oblaček. Z milim otroškim glaskom je prestrašeno Eli vprašal. Kam pa kam, mala neznanka? Kdo si vsem nam uganka? Okoli malega oblačka so se zbrali še drugi, večji oblački. Eli sem, mala krava Eli. Mala? Nisem več teliček, a nisem še velika krava, zato mi vsi rečejo mala. Mala krava Eli. Kam pa si namenjena? S kom si zmenjena? Eli z očmi bega zdaj sem, zdaj tja. V resnici ne vem. Iščem nekoga, ki se sprehaja. Iz glave mi ime je ušlo, ker se mi toliko dogaja. Nekoga iščeš? Morda nekoga iz gozda? Gozda? Kaj pa je gost? Pa si res še mala. Toliko tega ne veš, pa si se vseeno v svet podala. Naj te nekoliko razsvetlimo, z novim znanjem podučimo. Gost je en svoj svet. In v tem svetu so žive stvari. Različne živali, drevesa, zelene rastline, skratka vse, kar slejko prej mine. So pa tudi nežive stvari. Tla, voda v tleh, kamnine, zrak in še kaj bi se našlo. A to boš sama odkrila, saj si na pot s tem namenom krenila. Z velikimi očmi je strmela v oblačke, ki so jo zasipali z novimi in novimi besedami. Ulala, kaj vse sem že odkrila, pa sem le na oblak stopila. V tem času jo je oblaček že pripeljal do gozda. Mala Eli, napočil je čas, da se posloviš od vseh nas. Ko boš želela domov, te bomo tukaj čakali in te nazaj na čarobno kmetijo odpeljali. V zahvalo na glas zamuka in že vidi bodičasto malo kepo, ki se okoli drevesa smuka. Ja, kdo si pa ti, kepica mala? Tako rada bi te spoznala in se s tabo igrala. Mi svoje ime poveš? Pa kaj najraje ješ? Bi z mano naokrog hodila in se novih reči učila? Bodičasta stvarca je pokukala izza drevesa. Drobcen je moj korak, otrok zagotovo prepozna me vsak. Telo mi bodice krasijo in za mojo varnost poskrbijo. Kaj rad jem, raje ne povem. Eli zamuka, glavo radovedno zasuka. Zakaj pa ne? Veš, Eli, ježki jemo skoraj vse. Žuželke, deževnike, gobe in miške. Pa tudi polške spraskamo iz hiške. Zmedena Eli preveri, ali slišala je prav, da ježek je tale mala žival. Veš, prav vseeno mi je, s čim se mali ježki hranite. Narava vedno poskrbi, da je krog življenja sklenjen in se ves čas vrti. Raje mi zdaj povej, ali greš z mano na pot naprej. Bova skupaj v štric hodila, se zanimivosti o gozdu učila. Jaz že marsikaj vem, zacvili ježek. Če mi boš dovolila, se boš tudi od mene veliko naučila. Čeprav veliko govorim, rada prisluhnem in se rada učim. Z veseljem tistim, ki znajo več, do besede pustim. Poleg nas ježkov so tukaj tudi medvedi, sove, divji prašiči, lisice, po drevesih urno poskakujejo tudi veverice. Z velikimi očmi ga pogleda, od sreče kar cepeta. Mala Eli veselje res pokazati zna. Iza hrbta ju preseneti ogromna pojava. Slino pogoltneta,
tla postanejo majava. Sem mislila, da sanjam med tem, ko sem spala, pa vidim, da v gozdu res muka krava. Kaj tu počneš, si se izgubila? Ježek hitro doda. Ne, ni se izgubila, samo svojim sanjam je sledila. Išče nekoga, ki se sprehaja. Ime je pozabila, ker se ji toliko dogaja. Mala Eli pohiti spraševati Ježka. Kdo je ta velika zver? Zdi se, kot da nima dobrih namer. Ježek jo pomiri. To je medvedka, ki v votlini skriva ljubezni tri. Ljubezni tri? Vpraša Eli. Medvedka jih hrani, ljubkuje, neguje in brani. Je njihova mamica, ki jim vedno stoji ob strani. O, tako kot moja kmetica Lejlani, z vso milino pripomni Eli. Ježek nadaljuje. Če kdo jih napade, kremplje pokaže. Ne glede na to, kdo je nasprotnik, mu za ušnico primaže. Medvedka ju prekine. Nikar ne šepetajta. Vprašajta, kar vaju bega. Kakšna neki je to zadrega? Eli sramežljivo. Ptička sem spoznala. Čivčivček mu je ime. Na veji je sedel in nergal, da nekdo ga je ujel, a tega ni pričakoval. Mislil je, da dežnika ne bo potreboval. Medvedka pozorno posluša dalje. Morda veš, kdo ga je lovil? Pred kom se na čarobno kmetijo je skril? Medvedka razmišlja. Praviš, da je rekel, da dežnika ne bo potreboval. Malo je nergal, premočen je bil in na čarobno kmetijo se je skril. Eli upajoče. Ja, vse to. Medvedka. Ptički letijo, krila imajo. Če sonček sije, zagotovo ne nergajo. Ko pa z neba se držak ulije, takrat se tudi ptiček na varno skrije. Eli presrečno ugotovi. Dežek čivčivčka lovi, zato je nergal, zato je dežnik potreboval. Medvedka zadovoljna, da je pomagala. Me veseli, da v pomoč sem bila. Zdaj pa hitim. Pomlad je tukaj. Čas je, da svoje mladiče zbudim. Eli in Ježek obstaneta. Se za hipec objameta. Zadovoljna se smejita, po poti naprej hitita. Jutro se v dan prevesi, takrat Eli najraje počiva na hladnem, pod drevesi. Z Ježkom sta si senco poiskala in divje pujske na travniku občudovala. Glavi sta v travo skrila, da jih ne bi prijedi zmotila. Ježek zašepeta. Kratke, močne noge imajo in sparkli po zemlji praskljajo. Klinasta glava, kratek rep, veliki podočniki iz gobca molijo. Z glasnim kruljenjem vse nas strašijo. Eli je osupla. Strašijo? Ježek odvrne. Male živali, se vse jih bojimo. Eli globoko sapo zajame, malega ježka močno objame. Pridi, Ježek, pojdiva naprej. Počitek mi je res dobro del. V trenutku se nebo je zmračilo. Eli se je zdelo, kot da se je razjezilo. Z gromom in strelo je na ves glas zavpilo. Eli od strahu za drevo se skrije, kot kača se okoli debla privije. Temni oblaki nebo so prekrili. Kot bi bili jezni, na tla so ogromno dežja spustili. Eli in Ježka do kosti so zmočili. A Eli ni nič nergala in ni skrivališča iskala. Le na ves glas je od sreče zavpila in se dežnim kapljam prepustila. Nič ni dežnika potrebovala, niti na misli ni prišlo, da bi se pritoževala. Le neizmerna sreča jo je obdala. Ježek se hihita, ko opazuje Eli, ki se igra. Nebo se je še bolj stemnilo. Živali stravnikov je v zavetje prepodilo. Na listih so kapljice vneto šteli in vsakič trepetali ob gromu in streli. Zabliskalo se je dol z neba. Razsvetlila se je jasa vsa. Le nekaj sekund je minilo, ko se je iz oblakov še močneje ulilo. Teci, hitro teci! Je Ježek na glas upil, vse dokler se z Eli v votlino ni skril. Eli radovedno v nebo strmi, nič je ne moti, da zunaj grmi. Čeprav se bliska,
in je vse temno, se meni zdi neverjetno lepo, je rekla. Ježek se iz srca nasmeji in pravi. Veš, Eli, tudi meni se tako zdi. Dež se je ustavil. Nebo se je zjasnilo. Eli Ježku sledi. Čisto tiho je, nič ne govori. Polna občutkov sapo lovi. V tišini zaslišita zvok. Eli vpraša. Ježek, kdo se to oglaša? Vidiš, tam zgore na drevesu je gnezdo. Tam počivajo mama, sova, oče skovir in mala sovica, ki da redko kdaj mir. Iz gnezda se oglasi. Končno je zaspala, tale zgagica najna mala. Celo noč se je igrala in ko je bilo treba domov, se je vseeno pritoževala. Eli se nasmehne, radovedno pripomni. Zakaj spijo sredi dneva? So bolni? Skovir z odgovorom prihiti Ježka. Nikar tako zbegano ne glej. Sove smo nočne živali, kar pomeni, da po dnevi spimo, po noči pa se igramo in si hrano lovimo. Ko zvečer poletimo iz hiške, se nam cedijo sline, ko pomislimo na male miške. Eli široko odpre oči, s tresočim glasom mu odgovori. Miške? Zakaj pa se te drobcene živali ne skrijejo v svoje hiške? Nekatere se, nekatere ne. Ampak veš, v naravi to pač tako je. Vsi si na neki način hrano lovimo. To je nujno, da preživimo. Eli razumevajoče prikima. Skovir nadaljuje. Ker že ne morem spati, imam čas še malo poklepetati. Kako si v gozd zašla? Si se izgubila morda? Čeprav nisi prvi, ki to sprašuje, rade volje povem, da sledim srčku, ki mi narekuje, kam naj grem in kaj naj počnem, da čim več novega izvem. Danes sem končno držek spoznala. Tisoče kapelj domov bom peljala. Skovir ponosno, kot da vse ve. Držek se posuši, kako neki ga boš domov odnesla. Mar nisi med hojo sebe vseh kapelj stresla? Eli smeje. Morda sem se res že posušila, a dežne kaplje bom večno v spominu nosila. Skovirju se začnejo zapirati oči in brez slovesa utrujen zaspi. Ježek končno pride do besede. Eli, pojdiva zdaj k oblakom, preden se stemni, da tvojih prijateljev ne bodo preganjale skrbi. Naj te ponesejo na mehkih tleh do tja, odkoder si prišla, kjer praviš, da si doma. Eli prikima. V štric se sprehajata, si med potjo igrivo nagajata. Pred seboj oblačke zagledata in se zavedata, da čeprav bo hudo, je čas za slovo. Hvala, Ježek, za vse. Zavedno bom v srcu najno druženje nosila. Vse pridobljeno znanje naprej bom delila. Preden sta do oblakov prispela, je Eli mavrica sapo vzela. Barvit most nekje v daljavi, prijeten občutek vzbudil je v mali kravi. Z mokrim jezikom je obliznila Ježka in že je s solznimi očmi plula na oblaku in zadovoljna mahala z repom v slovo. Oblaček je bil radoveden. Eli, česa vse si se naučila? Eli mu je odgovorila. Vsem se lahko enaka stvar zgodi, a jo vsak po svoje doživi. Še enkrat sem si potrdila, da sem prav naredila, ko sem svojemu občutku sledila. Kako to misliš? Vpraša oblaček. Eli mu razloži. Ptičku je dež preglavice delal. Bil je nergal, njegov občutek strahu, priznam, je tudi mene navdal. Če bi se na njegove besede ozirala, se nikoli na pot ne bi podala. O dežku bi najbrž tudi sama nergala, čeprav ga v resnici sploh ne bi poznala. Zato prav se mi zdi, da se vsak iz svojih izkušenj uči, tako v njih iz prve roke pripoveduje in se izogne vse vedo, ki rad pametuje. Nasvet, ki ga bom z veseljem delila med vse, ki jih rada imam, ker vem, da bo to največ, kar jim lahko dam. Oblaček nestrpno. Kaj? Kaj jim boš rekla? Na široko le odpri oči. Svet je poln čudes in radosti. Zato uživaj vsak trenutek. Naj se ti nikamor ne mudi.
knjiga te odpelje na vse konce sveta. Dotakneš lahko se celo neba. Branje tvoj srček bogati, kdor ima veliko znanja, manjše njegove so skrbi. Vzemi si čas, beri na glas, potuj, raziskuj, pogumno se podaj v čarobni svet. Druži se z najljubšimi junaki spet in spet. Tako malo je potrebno, a tako veliko je vredno. Upam, da Eli te bo naučila, kako tudi takrat, ko te je strah, na široko razpreš krila. Sladke sanje in lahko noč.